наша ворота! Чут! Чут! Na začetku smo imeli malo treme, nam ni stekla žoga tako, kot je bilo treba, tako, kot smo se zmenili v garderobi, potem pa smo se v bistvu bili bolj samozavestni in stabilni in dva zabili tudi dva gola ter lepo prpelali polčas do konca. Ti ne boš sprejel jo dopo, ti pa sam, stop te na njo popo. Bravo, bravo, bravo. Bravo, Dario, bravo, Ado. V drug pol, če smo stopili z istim tempom, z mislijo, da zadanemo še par golov in tekmo mirno pripeljamo do konca, to nam je tudi uspeli in zasluženo zmaga. Pa mislim, da smo zasluženo zmagali, v vseh elementih igre smo bili boljši. Prva tekma je zmeraj taka malo bolj specifična, 8-1 dober rezultat.